29. aprila 1608 so cerkveni zvonovi zazvonili po vsem mestu Gradec na jugu Avstrije. Njihovo zvonjenje se je razlegalo po ulicah, medtem ko se je hitro razširila novica o smrti ene najpomembnejših žensk na Habsburškem dvoru. Ta ženska je bila Marija Ana Bavarska, vdova Karla II., nadvojvode Avstrije, ki je bil hkrati tudi njen stric. Na mnogo načinov se je njeno življenje zdelo neizstopajoče za žensko njenega ranga. Vendar pa je družina, ki jo je ustvarila, in zanimivi potomci, ki jih je zapustila, naredila iz nje eno najvplivnejših žensk v evropski zgodovini. To je zgodba o materi Evrope 17. stoletja, rojeni iz sorodstvenega križanja. Marija Ana Bavarska se je rodila v mestu München 21. marca 1551. To je bilo ravno sredi verskih vojn, ki so razdirale Nemčijo po protestantski reformaciji. Njen oče je bil Albrecht V., nedavno okronani bavarski vojvoda, saj je njegov oče, vojvoda Viljem IV., umrl le leto prej. Viljem je bil vojvoda več kot 40 let in mu je uspelo zagotoviti, da je rimskokatoliška vera ostala trdna vera za ljudi južne Nemčije skozi številne verske vojne. Mati Marije Ane je bila Ana Avstrijska. Bila je hči Ferdinanda I., svetega rimskega cesarja od leta 1556 do 1564, medtem ko je bil cesar Karel V., kralj Španije, sveti rimski cesar in najmočnejši človek v Evropi v prvi polovici 16. stoletja, Anin stric. Tako je bila Marija Ana neposredna potomka bavarske hiše Wittelsbach in je bila tesno povezana tako z avstrijsko kot s špansko vejo mogočne hiše Habsburžanov, katerih vladarji so nadzorovali skoraj polovico zahodne in srednje Evrope ter tudi obsežno čezmorsko cesarstvo v Ameriki. Skozi zgodovino so evropske vladarske dinastije ohranjale svojo moč s porokami, kar pomeni, da so bile tesno prepletene in njeni starši niso bili izjema. Bila sta si druga bratranca in sestrična, ter sta celo potrebovala papeško dovoljenje pred poroko leta 1546. Kljub temu je par imel 7 otrok, od katerih jih je 5 preživelo do odraslosti, kar je bila za 16. stoletje izjemno visoka številka. Marija Ana je bila njen 4. otrok in najstarejša hči, zato je bila njena vzgoja skrbno načrtovana. Sredi 16. stoletje so se po evropskih dvorih razširile nove ideje o dvorniškem vedenju in izobrazbi, ki jih je v veliki meri navdihnila knjiga Dvorjan Baldassarja Castigliona. Delo je ponujalo podrobna navodila o pravilnem bontonu, govorjenju in idealni izobrazbi za pripadnike plemstva, vključno z mladimi ženskami, kot je Marija Ana, ki je odraščala v Münchnu. Vzkluka s temi ideali je prejela prefinjeno, dvorno, globoko katoliško in disciplinirano izobrazbo, ki naj bi jo pripravila na politično ugoden zakon, s katerim bi okrepila položaj svoje družine. Študirala je jezike, kot sta latinščina in italijanščina, poleg tega pa tudi glasbo in ples. Možno je celo, da je prejela glasbeno izobrazbo pri znamenitem flamskem skladatelju Orlandu di Lassù, ki je večji del svoje zgodnje kariere preživel v Italiji, preden se je okoli leta 1558 ustalil v Münchnu na dvoru njenega očeta. Vendar je nobena izobrazba ni mogla pripraviti na nenavadno poroko, v katero bo kmalu stopila. V zgodnjem novem veku v Evropi je bilo običajno, da so kraljevske in aristokratske družine začele razpravljati o morebitnih zakonskih zvezah svojih otrok, ko so bili ti še zelo mladi, včasih celo v zgodnjem otroštvu. Vse je bilo namenjeno oblikovanju najboljših družinskih in diplomatskih zvez, kar jih je bilo mogoče doseči. Vendar se to v primeru Marije Ane ni zgodilo, vsaj kolikor nam je znano. Morda je bil preprosto politični položaj Nemčije tako neurejen. Vladar, kot je bil Albrecht V., ni želel obljubiti roke svoje hčere sinu kakšnega nemškega gospoda, da bi nato čez 10 let, ko bi prišlo do poroke, ugotovil, da se je ženin medtem odločil postati protestant. Vera je vse zapletla. Namesto tega so o Marijini poroki začeli uradno razpravljati šele od poznih 1560 naprej, ko je bila že blizu 20. leta. Sprva so potekale razprave, da bi se poročila z Janosem Sigismundom Zapoljom, prvim knezom Transilvanije, vendar do tega nikoli ni prišlo. 22. februarja 1568 se je Marijin starejši brat Viljem V., bodoči bavarski vojvoda, v Münchnu v razkošni in veličastni slovesnosti poročil z Renato Lotarinško. Praznovanja so trajala 18 dni in prav takrat je Marija Ana prvič srečala Karla II., avstrijskega nadvojvodo. Med praznovanji naj bi nadvojvoda razvil močno naklonjenost do nje.
Bil je približno 10 let starejši od nje in bil je tudi njen stric, saj je bil mlajši brat Marije Anine matere, nadvojvodinje Ane Avstrijske. Danes bi tako tesna zveza šokirala skoraj vsakogar. Vendar so v zgodnjem novem veku evropske dinastije pogosto sklepale zakone znotraj svojih družin. Poroke med bratranci in sestričnami so bile pogoste, celo poroka strica z nečakinjo, čeprav veliko bolj sporna, ni bila nezaslišana. Na primer, le nekaj let prej se je kralj Filip II. Španski poročil s svojo nečakinjo Ano Avstrijsko. Zato ni minilo dolgo, preden so se začela pogajanja med vojvodo Albertom in Maksimilijanom II. Maksimilijan II. Je bil starejši brat Ane in Karla, ter je po smrti njihovega očeta, svetega rimskega cesarja Ferdinanda I. leta 1564 nasledil prestol. Bil je nenavaden vladar, katerega verski pogled ostaja nejasen še danes. Morda je bil zmeren protestant, čeprav je bil previden in tega ni izrazil, če je bilo res tako. Želel je prinesti mir nemškim deželam, ki so sestavljale Sveto rimsko cesarstvo, in to zakonsko zvezo je videl kot dober način za dosego tega cilja. Oče Marije Ane, Albrecht V., vojvoda Bavarske, pa je bil goreč katolik, ki je upal, da bo ta zveza okrepila vezi s Habsburško hišo in utrdila katoliško vero na njihovih ozemljih. Ker so bili politični in dinastični interesi usklajeni, je bila poroka odobrena, vendar je ena ovira še vedno ostajala na poti. Ker sta bila zakonca stric in nečakinja, je njuna zveza spadala med cerkveno prepovedane stopnje sorodstva in je bila po kanonskem pravu obravnavana kot incestni zakon. Zato sta za poroko potrebovala posebno papeško dispenzo. Glede na ogromen vpliv Habsburške hiše, pridobitev takšnega dovoljenja ni predstavljala večje ovire. In ko ga je papež Pij V. odobril, sta se lahko poročila. In tako se je 26. avgusta 1571 20-letna Marija Ana poročila s svojim stricem, 30-letnim nadvojvodom Karlom II. Tru, vladarjem notranje Avstrije, Habsburških dežel s središčem v Štajerski. V čast temu dogodku so na Dunaju pripravili veličastne slovesnosti. Kmalu zatem, 10. septembra 1571, sta mladoporočenca slovesno vstopila v Gradec, kjer jih je ob prihodu pričakalo 7 dni razkošnih praznovanj. Mladoporočenca sta si dom ustvarila v Gradcu. Čeprav so avstrijski Habsburžani teoretično vladali iz Dunaja, je mlajša veja družine, ki je nadzorovala notranjo Avstrijo in Štajersko, ohranila ločeno dvor v mestu Gradec. To je bila polvojaška regionalna prestolnica. Osmanski Turki so v 15. in zgodnjem 16. stoletju osvojili večino Balkana in ko je Marija Ana prispela sem, da prevzame položaj nadvojvodinje notranje Avstrije, je bilo mesto osredotočeno na veliko trdnjavo na hribu Schlossberg. Za žensko, ki je odraščala v miru očetovega dvora v Münchnu, je moralo biti pravo kulturno presenečenje, ko se je znašla na tej vojaški meji v mestu polnem plačancev in vojakov. Tukaj je Marija Ana pogosto vodila vsakodnevne dejavnosti dvora in imela pomemben politični vpliv, še posebej, ko je njen mož vodil vojaške pohode na jug. Ta mejna naravnanost se je odražala že v sami ustanovitvi Karlovca v današnji Hrvaški, utrjenega mesta, ki ga je ustanovil in po njem poimenoval njen mož, da bi branil notranjo Avstrijo pred napredujočimi osmanskimi Turki. Poleg tega je Marija Ana, medtem ko je bil Karel II. Odsoten zaradi vojaških pohodov, postala predana pokroviteljica cerkve, podpirala jezuite ter spodbujala glasbo in versko življenje na dvoru. Globoko pobožna je sodelovala tudi pri različnih romanjih in aktivno spodbujala protireformacijo po vsej Štajerski. Nadvojvodinja, ki je rada potovala, je pogosto spremljala svojega moža na njegovih potovanjih in diplomatskih obiskih, celo na oddaljene dvore, kot so Poljska, Španija in Transilvanija. Kljub tem potovanjem in številnim verskim ter političnim dolžnostim pa je ena vloga predvsem zaznamovala njeno življenje in ji zagotovila mesto v evropski zgodovini – materinstvo. Marija Ana je večino zakona preživela noseča in, kot bomo kmalu videli, rodila otroke, ki so oblikovali evropske vladarske hiše. Tako kot pri mnogih kraljevskih in plemiških ženskah njenega časa, je bila vrednost Marije Ane v veliki meri merjena po njeni sposobnosti rojevanja otrok. Umrljivost dojenčkov je ostajala tragično visoka, bolezni, kot so črne koze, pa so terjale nešteto življenj tudi v mladostništvu in zgodnji odraslosti. Za preživetje kraljevske dinastije je pogosto veljalo, da je treba imeti vsaj 5 ali 6 otrok, da bi zagotovili nadaljevanje družinske linije.
V tem pogledu Marija Ana zagotovo ni razočarala. Odkar se je leta 1571 poročila s Karlom, je bila skoraj neprestano noseča. V samo 18 letih sta zakonca imela 15 otrok. Še bolj izjemno pa je bilo, koliko jih je preživelo. 12 njunih otrok je preživelo do odrasle dobe, kar je za 16. stoletje izjemno visoka številka. In če upoštevamo, da je bila poroka sama združitev strica in nečakinje, tesna in globoko v sorodstvo prepletena dinastična zveza, značilna za mogočno Habsburško hišo, je preživetje in relativno zdravje tolikšnega števila njunih potomcev naravnost izjemno. Marija Ana je svojo številno družino vzgajala z veliko skrbnostjo, a tudi z veliko strogostjo. Globoko verna, tako kot njen mož, se je zelo zanimala za izobrazbo in vzgojo svojih otrok. Hkrati je delila številne aristokratske strasti svojega časa, saj je kazala naklonjenost do dvornega razkošja in lova. Ko so njeni otroci odraščali, igrala pomembno vlogo tudi pri urejanju njihove prihodnosti, saj je več svojih hčera premišljeno poročila v vplivne evropske dinastije s politično preudarnimi zvezami. Še posebej izstopajoče je to, da so mnogi od teh otrok kasneje zasedli nekatere najvplivnejše položaje v Evropi 17. stoletja. Preko njih se je krvna linija Marije Ane razširila po vsej celini in okrepila vpliv mogočne hiše Habsburžanov. Na mnogo načinov je resnično postala to, kar so zgodovinarji včasih imenovali mati Evrope 17. stoletja. Tukaj nimamo dovolj časa, da bi si ogledali vse njene otroke, a poglejmo si podrobneje nekaj bolj izstopajočih. Najstarejši preživeli otrok Marije Ane in Karla je bila hči po imenu Ana, rojena leta 1573. Leta 1582 se je poročila s kraljem Sigismundom III iz rodbine Vasa, poljske kraljeve družine. Čeprav je bil zakon kratek, saj je umrla prezgodaj v Varšavi leta 1598, je bil dovolj dolg, da je rodila Vladislava IV, ki je vladal Poljski med letoma 1632 in 1648. Tako je Marija Ana postala prednica nekaterih poljskih kraljev in velikih knezov Litve. Druga najstarejša hči Marije Ane, Marija Kristina, se je rodila leta 1574 in se leta 1595 poročila s Sigismundom Batorjem, knezom Transilvanije. Vendar se je ta zakon izkazal za katastrofalnega. Zakon ni bil srečen, ni bilo otrok in je bil po le nekaj letih na koncu razveljavljen. Najpomembnejši otrok Marije Ane je bil njen najstarejši preživeli sin Ferdinand. Leta 1619 je, potem ko je starejša veja avstrijskih Habsburžanov izumrla, postal nadvojvoda Avstrije in postal cesar Svetega rimskega cesarstva. Ferdinandov sin Ferdinand III ga je nato nasledil, vlodal Habsburškim deželam in služil kot cesar Svetega rimskega cesarstva. Prek te linije so potomci Marije Ane še stoletja igrali osrednjo vlogo v evropski politiki. Vladarji Avstrije so pravzaprav vse do konca Habsburške monarhije leta 1918 svojo rodbinsko linijo izsledili do nje prek Ferdinandove veje družine. Druga hči Marije Ane, Margareta Avstrijska, se je leta 1599 poročila s španskim kraljem Filipom III. S to poroko je bila Marija Ana babica španskega kralja Filipa IV., ki je kraljestvu vladal do leta 1665 in seveda prababica zadnjega habsburškega kralja Španije, Karla II. Ena od Margaritinih hčera se je leta 1615 poročila tudi s francoskim kraljem Ludvikom XIII., tako da je bil francoski kralj Ludvik XIV. Absolutistični monarh, ki je Franciji vladal med letoma 1643 in 1715, pravnuk Marije Ane. Seznam se nadaljuje na povsem neverjeten način tudi potem. Marija Magdalena, najmlajša hči Marije Ane in Karla, rojena leta 1589, se je poročila s Kozimom II., velikim vojvodo Toskane v Italiji, in tako vzpostavila habsburško zahtevo do tega dela Italije, ki je vztrajala vse do 19. stoletja. Druga hči, Konstanca, se je 7 let potem, ko ga je njena sestra pustila za vdovca, poročila s kraljem Sigismundom III. Poljskim. Tudi tisti otroci Maraje Ane, ki se niso poročili v kraljevske družine, so živeli izjemna življenja. Nadvojvoda Maksimilijan Ernest, na primer, rojen leta 1583, se je pridružil starodavnim tevtonskim vitezom in postal pomemben vojaški poveljnik na južni meji v vojni proti Turkom. Marija in njen mož sta umrla leta 1590, pri 50 letih starosti. Družina je do takrat naredila velik vtis v Gradcu.
Naprimer, prav Marija Ana in Karl sta podpirala ustanovitev univerze v Gradcu v mestu leta 1585. Še danes deluje kot druga najstarejša in najprestižnejša univerza v Avstriji, 4,5 stoletja kasneje. Ko je Karel umrl leta 1590, je njun najstarejši sin, bodoči cesar Ferdinand II., prevzel vodstvo mlajše veje družine in vladal notranji Avstriji iz Gradca. Njegova mati mu je še dolga leta svetovala in vplivala nanj. Težko je razumeti izbruh 30-letne vojne leta 1618, če ne upoštevamo močnega verskega vpliva, ki ga je Marija Ana imela na svojega sina. Odločen, da ponovno vzpostavi katoliško prevlado v Svetem rimskem cesarstvu, je Ferdinand vodil politiko, ki je odražala nepopustljivo vero njegove matere in podprl katoliško protireformacijo po svojih deželah. Še preden je postal vodilni habsburški vladar, je bil Ferdinand že pomembna politična osebnost. V težavnih zadnjih letih vladavine Rudolfa II., svetega rimskega cesarja, katerega slabšajoče se duševno zdravje je oslabilo cesarsko oblast, znotraj dinastije se je odvijal oster boj za oblast, ki je dosegel vrhunec z vladavino Rudolfovega brata Matije, svetega rimskega cesarja. Nestabilnost, ki so jo povzročili ti spopadi, je pripomogla k oblikovanju političnih napetosti, ki so na koncu izbruhnile v 30-letno vojno. Marija Ana bi bila do takrat že dolgo mrtva. V svojih poznejših letih, ko so njeni otroci odrasli, se poročili in odšli v kraje, kot so Madrid, Varšava in Firence, je ohranila svojo globoko vero ter velikodušno darovala revnim in osebno skrbela za bolne in noseče ženske. Sčasoma se je umaknila iz dvornega življenja in se upokojila v samostanu Claris v Gradcu, kjer je večino preostalega življenja preživela v tihi molitvi in premišljevanju. Tam je umrla 29. aprila 1608, stara 57 let. Sprva je bila pokopana v samostanu, kasneje pa so jo ponovno pokopali v habsburškem mavzoleju. V naslednjem stoletju so njeni vnuki in pravnuki vladali kraljestvom in državami s prestolnic, kot so Dunaj, Madrid, Pariz, Varšava in Toskana. Preko njih se je njena kri razširila po vladarskih hišah Evrope, zato je postala mati Evrope 17. stoletja. Najlepša hvala vsem, ker ste si ogledali ta video o Mariji Ani Bavarski. Upam, da ste ga našli zanimivega. Sporočite mi v komentarjih spodaj, kaj si mislite o njenem življenju in če imate kakšne predloge, mi jih prav tako napišite v komentarje spodaj. Če želite več vsebin o kraljevih družinah ali podobnih temah, mi sporočite, da lahko raziščem še več. Upam tudi, da ste naročeni na kanal in imate vklopljena obvestila, da boste prejeli vsa moja videa takoj, ko jih objavim. To je vse z moje strani, zato se vidimo v naslednji oddaji Forgotten Lives. Hvala!